Ljubitelji kasaštva, še en vrhunec današnje kasaške prireditve v Stožicah v Ljubljani. Finalni tek trojne krone Agrokombinata Maribor delniške družbe, ko bomo 8 nastopajočih pospremili na štart. Štartna zastavica je padla in poglejmo, kako so poštartali. Odlično Jasin, takoj na notranji strani, ob njem Let's Go z Maximiliano Marinšek, v zadju odlično štart za Donau Girl. In kdo je tam na tretji poziciji? To je Sončni žarek. Sončni žarek z Markom Slavičem, iskal sem čisto podzavestno zeleno rdeči dres Franca Orthaberja, pozabil pa, da za Sončnim žarkom sedi Marko Slavič. V vodstvu Jasin z Romanom Jerovškom. Ljubitelji, privrženci kasaškega konjeniškega kluba Komenda pričakujejo zmago, 60. jubilejno zmago Jasina GL na današnji trojni kroni. In to bi bila prva velika lovorika tega konja pravzaprav v letošnji sezoni. Na drugem mestu še vedno po zunanji strani Let's Go z Maximiliano Marinšek, parirata na notranji strani, kolikor vidim še zmeraj, Sončni žarek, povsem sam z Markom Slavičem in ostali v ozadju, praktično še vsi skupaj do ciljne črte in še krog je za tekmovalci finalnega teka trojne krone Agrokombinat Maribor. Jasin drži notranjo stran, zunaj Let's Go, Sončni žarek, potem Donau Girl, Donavska deklica, Olimpico Vita na notranji strani. 1.17 prvi kilometer. 1.17 iza zadržano. Sicer pa smo že nekajkrat slišali iz ust Marka Slaviča mlajšega, da iza dobi dirko, če vodi od začetka. To pod temo ni tako, pa sem prepričan, da se bo iza sedaj že z napadom vključila za najboljše položaje. Marko Slavič Majši že napada z izo iz ozadja in se prebija že tam na četrto pozicijo. Let's Go bo izgubil tudi tretjo pozicijo. Zanimivo, Sončni žarek sledi Jasinu. Sončni žarek in po zunanji strani tudi iza z Markom Slavičem mlajšim. V vodstvu Jasin, Sončni žarek na drugi poziciji. Kdo je tam? Tudi Rene Hanžekovič je pričel z Laluno, silovit finiš. In je že na tretjem mestu. Izgublja pa iza tisto tretje mesto. Tako je. V ciljno ravnino. Jasin GL kot prvi z Romanom Jerovškom. Sončni žarek z Markom Slavičem bo poskušal nemogoče. In ujeti Jasina. Bomo videli, ali bo to uspelo. Ali bi lahko presenetil Sončni žarek. Ali bo Sončni žarek vzel mero Jasinu? Vse kaže, da Sončni žarek zmaguje. Jasin drugi, Laluna tretja. Fantastična dirka. In zopet, dame in gospodje, se je pokazalo, kaj pomeni v sulkiju sedeti mojster vseh mojstrov.